Privlačijo me letalne naprave, obožujem gledati, opazovati ptice, razna letala potniška. Ne vem, to je del mene in začel sem v osnovni šoli. Moji prvi modeli so pa bili modeli čolnov in ladij. Namreč bil sem popoln samouk in nekako to mi je bilo takrat edino dostopno. Naj omenim eno zanimivo tako zgodbo. Kot popoln samouk sem se prijavil na tekmovanje za mladega tehnika. Disciplina je bila, čigav čoln bo šel bolj naravno, ravno. To je bila podobna disciplina pikado, tu je prišla do izraza netančnost izdelave. Jaz pa kot popoln samouk prijem tja, postavim čoln v vodo in on začne krožiti, niti cilja ni dosegel, se pravi nič točk. Ampak čolne sem hitro opustil. Potem sem začel s to svojo strastjo z letali. Kot začetnik sem si za svoj prvi model izbral skrajno neprimeren model, to je model akrobatskega letala. Saj mi noben ni znal svetovati, da mora biti za začetnika primeren model, čim bolj počasen, stabilen. Jaz sem pa si izbral majhen, hiter akrobatski model, ki je tak tudi končal, temu primerno. Gradil sem ga, če se prav spomnim, 3 mesece. Njegova življenjska doba oziroma je bila vsega par sekund. Poletel sem, model je krenil navzgor in potem nisem vedel enostavno, kaj se dogaja. Vse, kar sem videl v naslednjem trenutku, so bile trske. Gradnja je čisto odvisno od modela, od nekaj tednov pa do več mesecev oziroma tudi kakšno leto bi znalo kaj trajati. Ta model, ki ga predstavljam, je narejen tako, da so sestavni deli odtisnjeni oziroma vliti v kalupe. Material je nekakšen ekspandirani polistiren, nekaj podobno stiroporu, malenkost bolj odporen. To se v zadnje čase tudi zelo uporablja, ker ima neke svoje prednosti pa tudi slabosti, ampak veliko večje prednosti. Seveda je pomembno tudi vreme, še posebej je to zelo pomembno pri jadralnih modelih, kajti obstajata nekako dve skupini letenja oziroma jadranja. Eno je jadranje v termiki oziroma izkoriščamo razne te termične stebre, termične balončke ali pa pobočno jadranje, kjer je potem spet druga skrajnost, izkoriščamo veter, ki piha navzgor po pobočju. Tako da tu je vreme, igra svojo vlogo. Ena posebna veja, zanimiva, modelarska, je tudi akrobatsko letenje. V resnici povedano, veliko raje letim z modeli, kot pa bi letel z pravimi letali. Nekako ta strah višine
podzavesti, ni ravno prijeten, ne. Sicer sem imel v preteklosti že priložnost leteti z letalom, ampak tu ne uživam toliko. Mogoče taka tiha želja, ki bi se rad, je polet z jadralnim letalom, brez motorja. To ima neke svoje čari. In to je mogoče edina stvar, pa tudi polet z reaktivcem, ki je resno adrenalin na višku. To bi si mogoče kdaj umislil, kaj drugega pa me preveč ne privlači. Zanimivo, ne, ampak. Zadnje čase se vse bolj uporabljajo kompozitni materiali. Razna steklena vlakna, kevlarska oziroma aramidna vlakna, karbonska vlakna ali po slovensko ogljikova vlakna. Zato so tudi model take specifične črne barve. Med modelarji kroži šala, model ne leti tako dolgo, dokler ga enkrat ne razbiješ, ne, šele ko je popravljen, takrat zares dobro leti, ne. Na koncu pa je nekako tvoj trud poplačan in tega se ne da opisati, ko recimo poleti tvoj model, ki ga sam konstruiraš, izdelaš, vložiš vanj ure in ure svojega prostega časa in potem, ko vidiš, kako uspešno ta tvoj model leti, tega enostavno se ne da opisati in to je občutek fenomenalen.